V nadaljevanju bomo kodo dopolnili s spletnim vtičnikom. Tule bi morda opisali izvedbo, se pravi, mi bomo na Node.js, na Node.js strežniku bomo vzpostavili web socket strežnik, se pravi server, ki bo poslušal na vratih 8.8.8.8. Takole. No in spletnemu strežniku bomo dali tule ime VSS1 kot WebSocket server 1. Takole. Ta ves čas posluša na portu 4.8. In na to, kadarkoli, na primer, zazna, da se je nekdo na ta vrata priklopil, izpiše sporočilo v konzolo. Se pravi, tule bomo imeli na strani strežnika VSS1 on connection. Se pravi, kadarkoli se klient na portu 4.8 priklopi, bomo mi tule izpisali log, pravi log povezava. Se pravi, to se izpiše v terminalu. Se pravi, tole imamo torej na strani strežnika. Na strani strežnika. Na strani klienta pa bomo v HTML datoteki, se pravi, tu bomo imeli tokrat datoteko HTML, se pravi, test 0.5. .html, se pravi, to bo nova verzija spletne datoteke. No in v tej datoteki jasno bo poleg HTML značk in vsebine, ki smo jo videli v prejšnjem primeru, tudi spletni vtičnik. Se pravi, to je del HTML standarda, tako da bomo zapisali, da je WebSocket, se pravi spletni vtičnik, enak spletnemu vtičniku na našem primeru naslovu 192.168.1.150 dvopičje in tule lahko dopišemo še 4.8. Takole, se pravi, tole je naša spletna stran in ustvarili smo spletni vtičnik na naslovu našega spletnega strežnika. Se pravi, tule je IP enak 192.168.1.150. Takole. No in preko porta 4.8 se naš klient priključi in na strani strežnika zaznamo connection in tule se v terminalu izpiše povezava. Se pravi, da je klient priključen. Se pravi, ta del tule se torej nahaja na strani klienta. Se pravi, to je recimo Chrome, lahko na telefonu, lahko na računalniku.
In da to stran odpremo, moramo v naslovu zapisati 192.168.1.1.50, dvopičje 8888. Takole, tole je torej naš naslov, naš klient, recimo to je lahko tablica, lahko je telefon. In recimo tako spostavimo povezavo preko vrat 8888. Takole, no, mi bi to sedaj realizirali. Tule gremo v naš urejevalnik kode, se pravi Visual Studio Code. Takole tule shranimo primer testni 4 kot primer testnič 5.js. Takole testnič 4.html pa shranimo kot testnič 5.html. Se pravi, shranimo datoteko testnič 4.html kot testnič 5.html. V datoteki testnič 5.html tule povemo, da bomo tokrat klientu vrnili datoteko, novo datoteko, se pravi, to je datoteka nič 5. Takole. No, potem pa tule v naši datoteki z JavaScriptom, se pravi testnič 5.js, dodamo tule, se pravi knjižnico WebSocket, takole, se pravi uvozimo WebSocket, tule zapišemo WebSocket server from vs, takole, in to knjižnico potrebujemo, se pravi za permanentno povezavo med strežnikom in klientom. Recimo, tu je povezava drugačna kot pri mehanizmu Request Response, kjer pošljemo zahtevo in dobimo odgovor. Se pravi, v primeru spletnega vtičnika je povezava med klientom in strežnikom permanentna. Takole, potem pa v nadaljevanju tule ustvarimo recimo za temle ekspres strežnikom, se pravi tule dodam še črko s, se pravi za ekspres strežnikom bi tule dodali še spletni oziroma strežnik spletnega vtičnika, takole lahko zapišemo, se pravi konstanta vss1, se pravi, to bi bil WebSocket server 1 je enako new, se pravi, ustvarimo nov objekt new WebSocket server. Takole, no in tule imamo vrata port, pa bi tule zapisali 4 osmice. Takole, no in to je spletni vtičnik, ki ga tule uporabimo prek Chroma, se pravi strani klienta, recimo v mojem primeru je to Chrome. Tule zapišem Chrome, tako da vemo, da gre za povezavo z brskalnikom, se pravi Chrome brskalnik. No in vrata oziroma port
888, se pravi 4 osemke, so namenjena prenosu sporočil med Chrome brskalnikom, med, lahko rečemo, brskalnikom, naprimer Chrome, in strežnikom Node.js. Takole, tako smo ustvarili strežnik za spletni vtičnik oziroma strežnik na spletnem vtičniku. Tule smo že spremenili datoteko, ime datoteke, ki nam jo strežnik Node.js vrne. Takole. Potem pa tule v nadaljevanju lahko zapišemo del, ki se nanaša na spletni vtičnik. Takole, no, morda naredimo takole, takšenle komentar. Se pravi, tu gre za brskalnik Chrome na WebSocket serverju 1, vrata 8888. Takole. No in tu v tem delu, recimo, bi na to napisali, se pravi www.wss1.on. Recimo v našem primeru bomo spremljali dogodek connection, se pravi, če se nekdo na naš Node.js strežnik priklopi preko porta oziroma vrat 4 osmic, bomo tule poklicali funkcijo, ki ima argumenta, se pravi WebSocket in request. Takole, na to pa imamo v zavitih oklepajih telo funkcije. Takole. In lahko zapišemo, se pravi console.log. Takole. In tu recimo lahko zapišemo brskalnik Chrome. Oziroma lahko rečemo klient. Pomišljaj brskalnik Chrome se je povezal. Se pravi, kadarkoli se z brskalnikom povežemo na naš Node.js strežnik, gre za, se pravi, povezavo klienta s strežnikom. Takole, no in tule, da vimo, da tole podpičje označuje konec strežnika, ki deluje na vtičniku, zapišemo konec www.wss1.on connection. Takole, in tu bomo dodali še drugo kodo, se pravi, ta del se bo nekoliko podaljšal, tako da tole zapišemo. Takole mi lahko zadevo sedaj shranimo. Pritisnem Ctrl S, na to pa bi tule nekoliko dopolnili še, se pravi, datoteko test.5.html, no in tule bi v telesu dodali, se pravi, JavaScript,
Tole morda takole zadevo zapišemo. Morda pomik tole niti ni nujen, saj bo šlo za malo vsebine. Takole tole povemo, da imamo skript tipa tekst JavaScript. Takole in še povemo, da imamo char set UTF-8, no. UTF-8, takole. No in tole je sedaj par značk za naš skript. Se pravi med tole začetno značko in končno značko zapišemo JavaScript. Uporabili bomo modus oziroma način strict. Ta nam omogoča uporabo razredov. Modus strict nam omogoča uporabo razredov. Takole. Potem pa tule povemo, da bo spremljivka vs oziroma, da bo vs objekt razreda WebSocket. Takole in tule v narekovajih napišemo, se pravi WebSocket v opičje dve pošiljnici 192.168.1.1.50 dvopiče 4 osemke. Takole. In tu lahko zapišemo, da ustvarimo povezavo prek spletnega vtičnika web socket. Takole povežemo se z Node.js-om preko vrat oziroma porta 4 osmic. Takole, no tule smo dodali torej tale del kode, kaj se dogodi, spletna stran se bo odprla in tu bomo ustvarili objekt vs kot WebSocket na naslovu 150 vratih 8888. Takole, no, tole shranimo, se pravi, to je test 05.html, potem imamo tule test 05.js. Takole, tule zadevo, se pravi izvedbo predhodne kode ustavim, no in tule skušam pognati test 05.js. Morda bo potreba uvoziti katero od knjižnic ali razrešiti katero od napak. Takole, no, vidimo, da smo dobili tule obvestilo, da Node.js ne najde paketa vs, tako da tule zapišemo sudo npm install vs, se pravi WebSocket, tule pritisnem enter, knjižnica je nameščena in tule ponovno skušam pognati test 05.js. Takole, no in tule vidimo, da mi Node.js izpiše strežnik zagnan, tule imam IP naslov, sedaj pa skušam obnoviti pogled, tule zadevo obnovim in vidimo, se pravi, klient brskalnik Chrome se je povezal. Tokrat gre za povezavo med Node.js strežnikom ter brskalnikom, se pravi Chrome klientom, ki je izvedena preko porta oziroma vrat
888. Tako da lahko morda tule zapišemo. Klient brskalni Chrome se je povezal za dvosmerno povezavo prek vrat štirih osmic. Takole, no tule prekinem izvedbo, ponovno zadevo poženem, takole, no in tule, če osvežim pogled, vidimo, da mi izpiše klient brskalni Chrome se je povezal z dvosmerno povezavo prek vrat 8888. No, če osvežim pogled, se kaj dogodi? Prekine se povezava in se vzpostavi nova. In brskalnik se znova poveže. Takole, na ta način smo uspešno torej realizirali povezavo med našim brskalnikom Chrome, se pravi tole naš brskalnik Chrome brskalnik. Najprej mi vpišemo spletni naslov. Kaj se dogodi? Dostopimo preko, se pravi, tule, se pravi, ne vpišemo, se pravi, vtičnika. Tule, a ne, tale del, tega ne vpišemo. Če bi recimo to vpisali, ne bi dobili pametnega rezultata, no, če poizkusimo, recimo, če bi tule zapisali, a ne, recimo, dvopiče pa 4 osemke, a ne, vidite, napiše upgrade required, se pravi, ne moremo komunicirati neposredno prek vtičnika. Če pa zapišemo tule 80, to pa je prednastavljeni port za spletne strani, pa dobimo tale naš umestnik. Se pravi, tule bi bilo pravilno, no, prej sem zapisal 4 osemke, pravzaprav, a ne, tu bi lahko zapisali dvopiče 80, a ne, vendar, recimo, da tega tule ne napišemo, recimo dvopiče 80, in to je prvi korak. Se pravi, mi vpišemo v Chrome IP naslov strežnika in to je naš request. Request. Potem pa strežnik kot response, če pogledamo tule v kodo, na strežnik kot response, a ne, vidite tukajle, imamo response, send file, test0.html. Se pravi, strežnik tu kot response vrne, se pravi, tule imamo response, test0.html. Takole, in to je response. Pravi response. In kaj nam ta response naredi? Prikaže torej tole vsebino, a ne, notri v spletni strani je tudi tale del, a ne, tole je skript, takole. In spletna stran se odpre, test0.html, prikaže se pozdrav, in tako naprej, potem pa pridemo do skripta in skript vzpostavi WebSocket na naslovu 150.4.8. In tu se vzpostavi dvosmerna povezava, tule pa imamo log, povezava preko porta 4.8 vzpostavljena. Takole, no, in če to še enkrat pogledamo, vidite, recimo, če tule osvežim pogled, dobim izpis, da je vzpostavljena povezava. No, naprimer, če tule ustvarim oziroma odprem še eno okno, recimo, pa tule vnesem isti naslov strežnika, vidite, da se je
tu povezal še en klient, prav tako preko vrat štirih osmic, preko enih samih vrat se lahko poveže več klientov, seveda, podobno kot pri spletnih straneh, a ne, če gremo recimo na google.com, vsi dostopamo preko vrat številka 80. Takole, s tem je primer povezave preko spletnega vtičnika med klientom in strežnikom Node uspešno realiziran.